Hvala lepa. Lepo pozdravljeni. Jaz mislim, da je to spominski večer in zato naj teče spontano, kako pač se nam bo spomin utrnil na Rudija Šeliga. In to ne bo nekaj, kar bi bilo lahko profesorsko predavanje ali pa kaj takega, ampak kakor pač teče asociacija. Naj pa vendarle povem, da je Rudi Šeligo zelo, zelo mnogoplastna, široka umetniška duša in osebnost. In njegova dejavnost je bila mnogotera, tako da ni samo človek politike, posebej ne tudi samo stranke, ker smo pač na stranki in bo treba povedati tudi tiste njegove dimenzije, ki jih mogoče tukaj v tej dvorani ne slišite pogosto. Najprej seveda to, nekaj dejstev iz življenja, ampak, kako bi rekel, ne profesorsko, mimo grede, leta 35 rojen blizu Reke, potem gre družina na Jesenice, kjer hodi v šolo in gimnazijo, ki jo prekine, ker se takrat že precej ukvarja z glasbo in ga šola, kakor zapiše samo spomin, ne zanima toliko, zato gre raje še v železarno Jesenice, v Martinarno, kjer leto in pol dela kot navadni delavec. Zelo težko. Pravi, da je bil zelo droban, to je bilo delo z živim železom, s strjevanjem železa, z nekim šlauhom, ki ga je moral držati v rokah pod strašnim pritiskom je bil in je šprical cevi, ki so prihajali žareče cevi, skratka, cela kolobocija. Pravi, da je vmes jokal, vendar je vztrajal pri tem, da dela za proletariat. In to je trajalo leto in pol, dokler ni spoznal, da to ni čisto enostavno. Moram reči, da nisem nikoli zasledil, da bi bil kakšen partijski človek in kakor razumem iz njegovega edinega življenjepisnega zapisa, se je takrat tudi nehal baviti s proletariatom kot tak. Kasneje je šel v Tolmin na učiteljišče, potem pa je študiral filozofijo, ki jo je končal in tudi diplomiral, in psihologijo. Potem pa je tudi magistriral iz estetike, smo danes slišali. To je njegova površna življenjska pot. Druga stvar, ki jo treba povedati, je pa zelo pomembna. Začel je najprej z glasbo. To je tista umetnost, ki je pri njemu prvobitna, prva, in ki se ga je prvega tudi dotaknila. Že kot zelo mlad fant je prebral roman, mislim, da je Slepi muzikant, iz ruščine prevedeno slovenščino, se pravi v 50-ih letih in si je zaželel violine, piše, in je toliko časa odstrajal, da je dobil violino in potem je nekaj časa igral violino, vendar se ga ni prijelo. Potem pa je prišel film Fant s trobento, kjer je igral Kirk Douglas, to je bilo pa že, mislim, da v 60-ih letih. In je seveda vse mlado v Sloveniji ponorelo za trobentami. Vsega zato, ker je bil to eden prvih hollywoodskih filmov, ki so jih prepustili takrat po vojni tam in se je odpiral popolnoma drugačen svet, ki jih je, čeprav je bil to kapitalističen brezupen bazen, močno navdušil, predvsem pa, kaj vse so mladi takrat počeli. Trobenta so bile na glasbeni šoli že takoj vse oddane, tako da je lahko dobil samo trombon in se je učil cud pozavne do konca akademije. Na koncu je naredil tudi sprejem za zagrebški radijski plesni orkester. Audicijo je opravil pozitivno in ko bi moral iti v službo v Zagreb, se je pred štacionem, tako piše, ustavil, odložil kovček in rekel, ali bom jaz zdaj celo življenje špilo cuk pozavno, piše, ne. In se je obrnil in šel nazaj in nikoli več ni prijel instrumenta v roki. Zanimiv človek. Vendar je glasba ostala tisto, toliko sva se poznala, da so veliko krat govorili o tem,
kar je pri njem vendarle bilo na izjemno pomembnem mestu. On je vse spremljal, predvsem sodobno klasično glasbo, če smem tako reči, klasično sodobno je pač nekoliko nasprotje, ampak drugačnega termina za to ni. Tista, ki je tako rekoč najpostrušljiva, to je skrpa spremljal, tudi teoretsko je skrpa spremljal in glasba je bila pa njemu na prvem mestu. Tako da se je literature lotil šele v Trbinu, na učiteljišču, in potem, ko je filozofijo študiral, je že vedel, kako pravi, da bo itak pisal in da ne bo filozof. To se je res zgodilo, začel se je družiti z člani uredništva Beseda, že je takrat, potem pa tudi Perspektiv, kjer je začel tudi mislim objavljati in potem je stvar stekla. Ampak tisto, kar je pomembno, morda glasba, predvsem pa iskanje nekega univerzalnega zvoka, bi lahko rekli danes, je bilo na začetku, pa tudi kasneje v življenju, zanj zelo pomembno. Tudi ko je pisal, je rekel, da je vedno na začetku neka statična podoba, nekaj podobnega kot ta zvok, v katerem piše prosojni zvok, je tudi ta podoba, nekakšna prosojna podoba, ki jo hoče osmisliti in potem šele lahko začne pisati. Se pravi, človek, ki je prinesel v Slovenijo tisto, če ima leta razgarmalna, rekel potem reizem, se pravi novi roman, strogi popis realnosti brez čustev, tako rekoč brez psihologije in brez zgodovine, ampak neposredno sedanjiku, to je reizem. Ta človek je imel najprej neke vrste metafizično izkušnjo, da je lahko začel pisati ta reizem, vedno pri svojem pisanju. Bil je tudi umetnik jezika, to je tisto, kar danes pogrešamo, kajti danes literatura veščine jezika ne pozna, na tem se ne dela. Takrat v teh 70-ih, tudi 80-ih letih imamo cele generacije, eno mlajšo tudi, za imamo slovensko prozo, pa tudi še Ligova. On je pa, sam še Ligo pa je eden izmed najpomembnejših, ki je izredno veliko delala na stavu. Vsak stavek je bil izdelovan, kakor da je vers pri nekaterih prozaistih, tudi pri Rudi Šeligu in tega danes ni. To pogrešamo. Tako da je z današnjega stališča v bralnih navadah naše današnje mladine Šeligo za branje težak, izredno zahtevo. Biti moraš izobražen in pripravljen na vse mogočne jezike, trike jezikov, stilizme, obsežen slovar, marsikaj, ritem seveda, kar ti šele daje popolno doživetje in celotno vsebino. Razen tega, kar je pač logično, da je pisal kratko prozo, ker to pa za isti romane, je bila njegova ljubezen, prava ljubezen, kar nekaj let gledališče. Že v gledališču Glej, je zelo zgodaj začel Kdorska, tisti klap je ena prvih predstav začetka gledališča v 70-ih letih. Šarada ali Darija, mislim, da je bilo leta 77, da to je monodrama, ki jo je igrala Polona Vetrih, pa je bila naslednja, naslednji komad. Moram reči, da od takrat naprej sva sodelovala, ker sem bil od njega izbran dramaturg za Šarado ali Darijo. In morda je to tisto, zaradi česa vam danes tukaj sedim in lahko te stvari pripovedujem. Kajti pisal sem seveda kritike v njegovih delih, mu izdajal knjige. Tudi napisal za scenarij za, mislim, ena ali dva filmska portreta. Enega je naredil Filip Robar Dorin, tisti filmski portret. Naredil nekaj intervjuje z njim in drugoval z njim, da rečem tako, v času od literature pa do politike. Ampak če gremo nazaj tudi k temu, kako se je zgodila politika. Pravzaprav se je zgodila že na poseben način s perspektivami, kajti po naključju je bil zraven, ko so
aretirali Pučnika, skupaj sta bila v Nuku, se mi zdi, tako je tudi Kisov, in pred njim so ga aretirali in peljali. On pa je imel še dolgo časa obiske Udbovcev, ki so ga seveda spremljali še dolgo let, tako da se mu je to zelo pripisilo. Ampak kasneje, posebno v času slovenske pomladi, da tako rečem, predvsem pa v času četverice in zapora četverice, ko se je društvo pisateljev organiziralo, je bil on predsednik društva pisateljev. In takrat se začne njegova čista politika. Kasneje seveda je tudi poslanec, je tudi minister za kulturo v Jukovi vladi in seveda tudi v tej stranki je marsikaj delal in storil. Ampak tisto, kar je pomembno na začetku in kar se mi zdi, da bi danes morali omenjati, pa je posebna akcija društva pisateljev, takrat pisatelji za demokracijo. Zanimivo, da je kolega Dimitri tudi prinesel isto knjigo sabo, kajti to je pogled v drugačno društvo pisateljev, kot ga znate danes. Bili bi presenečeni oziroma boste presenečeni, če bomo prebrali, kdo vse je sodeloval v teh, mislim, se piše, koliko večera je bilo, trajali so skoraj 2 meseca, vsak večer, kdo vse je sodeloval in morda bomo kakšnega tudi pogledali v podblizu. Skratka, takrat se je Rudi močno angažiral, te večeri so trajali uradno od 7 do 22 večer, vendar precej kasneje, tudi in povedal mi je, da je bil potem v noči, ko bil vedno na cesti v avtu in na poti v Kranj domov, da so ga nekaj noči skušali tudi zariniti s ceste. Tako da boste vedeli, da je tudi takrat pisateljski večeri, mislim, da je tako enostavni, kot se zdi večanje danes. To je začetek. Vse ostalo bodo povedali moji kolegi tudi. Dimitri Rupel je njegov sokolega v SDZ-u, mislim. Profesor Janko Kos ima kaj zapovedati o njegovi literaturi. Predvsem je Rudi Šeligo eden izmed redkih, če ni zadnji tisti, ki je odprl poetska vprašanja literature in tudi sam prinesel tisto, kar je francoski novi roman, bil v Franciji na slovenska tla, hkrati pa tudi v gledališču odprl posebno poetiko za magijsko gledališče. Danes se o poetikah ne govori več. Poetika je posebna veščina oziroma rekli bi del estetike, del filozofije iz Aristotela od Aristotela dalje, vendarle je to veda o zgradbi umetnine in še mnogo več, ampak biti raziskovalec poetike ali pa iznajti svojo poetsko smer, pa poetsko utemeljitev, preustvariti prozo popolnoma na novo, jo osmisliti s tem, kako se piše z vprašanjem, zakaj svet, kasneje, logično speljavo. In to je bilo obdobje, ki je višek slovenskega modernizma, kasneje se začne samo lahko še postmodernizem in ostalo, kar ni več zares kakšna posebna poetika. Tako da je glede tega Rudi Šeligo v prozi odločil. Res vzamete v roke, kajti ne moramo govoriti samo o tem, kako je bil pri nas v stranki, ampak moramo vedeti tudi, da je bil izjemno pomemben in velik umetnik. In je to še danes. Povedati o Rudiju Šeligu, pa ne le o njegovi politiki, ampak tudi o njegovi literaturi. Z Rudijem Šeligom sva skupaj urednikovala pri Problemih, potem pri Novi reviji, potem pa tudi skupaj politizirala. Šeligo se je pridružil po nekaj, se mi zdi, tednih prigovarjanja Slovenski demokratični zvezi in skupaj sva prehodila del tiste dramatične in zanimive poti. Prva stvar, ki mi je prišla na misel, ko sem
sprejel vabilo, da sodelujem na današnjem večeru, je nek spomin na njegovo igro, ki jo je Aleksander Zorn že omenil, namreč igro Kdor skak, tisti hlap. To je zanimiva igra. Ampak poleg te zanimivosti in literarnega pomena mi je posebej ostal v spominu nek trenutek, ki je bil trenutek v gledališču, v auditoriju. To igro so dajali v nekem času, mislim, da je bilo leta 72, skoraj pripričan sem, da je bilo leta 72, ko se je v Sloveniji začelo neko relativno mučno obdobje, imenovali smo ga svinčena leta. Mučno obdobje tudi za kulturo, da ne govorimo o politiki. No, takrat je nekdani voditelj Jugoslavije, maršal Tito, skupaj z nekdanjim slovenskim voditeljem Stanetom Dolancem, napisal neko pismo vsem partijskim organizacijam v državi. V tistem pismu je bilo toliko, kaj ne rečem, čudnih reči, da najbrž nima smisla tega obnavljati, ampak tisto, kar se mi zdi posebej zanimivo, pa tole. V tej Šeligovi igri je nek trenutek, ko se pojavi ena od oseb in reče pismo. Samo ta beseda je bila potrebna, da je dvorana obnemela in da je nastala popolna tišina. Kaj hočem reči? Hočem reči, da sve je Šeligo in da smo takrat, se mi zdi, vsi, ki sedimo za tole mizo, živeli v nekem izrednem in po svoje zelo, kaj bi rekel, produktivnem času. Takrat je beseda pisatelja, beseda, ki je bila izrečena v gledališču, bila, da tako rečem, izredno odmevna, izredno pomembna. Ljudje so se s temi besedami identificirali mnogo bolje, mnogo bolj, kot se identificirajo danes. Da ne govorim seveda o tem, kakšna je bila, bi rekel, usoda oziroma vloga literature pisateljev v tistem času. No, Šeligo je imel to srečo, da je pravzaprav doživel vrhunske trenutke, zvezdne trenutke slovenske kulture, književnosti, umetnosti in da je hkrati doživel zvezdne trenutke slovenske politike, se mi zdi tiste osamosvojitvene politike. Sanjo je že omenil, da sem prinesel s seboj knjigo, ki se imenuje Pisatelji za demokracijo. Dejansko je to neka zanimiva knjiga, jaz sem jo izbrskal nedavno tega, ko sem si urejal knjižnico in sem naletel na nek spis, ki sem ga že pozabil, namreč svoj spis, za to publiko ne omenim, morda se bo zabavala. Ta spis ima naslov Iz izbranih del Tomaža Ertla. Torej, ta spis je eden od tistih spisov oziroma nastopov, mislim, da je bilo več kot 30 v Društvu slovenskih pisateljev, ki so se začeli junija leta 1988, so se trajali potem kar precej dolgo časa, celo poletje. Bili smo vsak večer skupaj in smo s svojimi teksti, s svojimi nastopi na nek način protestirali zoper nek dogodek, ki je seveda opredelil naše življenje in se mi zdi začetek naše države, namreč aretacijo Janeza Janše oziroma četverice, oziroma trojice najprej. Ne? Šeligo se je po istovetu s to, da tako rečem, osamosvojitveno slovensko politiko in bil pri njej zraven praktično do konca, 10 let nazaj, seveda, ko so bili že vidni prvi sadovi oziroma prvi uspehi politike. On si je predstavljal vlogo pisateljev dejansko, danes bi rekli po starem, meni se zdi zelo, zelo v redu, zelo, zelo zanimivo, zelo, zelo odgovorno. Danes tistega časa, ko bi neka beseda v gledališču povzročila, kaj ne rečem, osuplost ali pa neko spoštovanje ali pa neko vznemirjanje, tega ni več.
In tudi se mi zdi, da ta knjiga, ki prinaša te dokumente iz leta 1988, prvo govori o tem, da tega pisateljskega položaja in tega naboja, ki so ga takrat slovenski pisatelji s Šeligom na čelu izkazovali, ni več. V 10 letih se je to bistveno spremenilo. Pa še nekaj bi rekel, Slovenci smo se tradicionalno, da tako rečem, politično angažirali s pomočjo literature. Literatura je bila nekaj sorte nadomestna politika kar nekaj časa v naši zgodovini. Slovenci niso bili, da tako rečem, dejavni, govorim še spet o zgodovini, v 18. 19. stoletju, pa še v 20. stoletju pa prav ne, niso bili toliko aktivni na klasičnih področjih politike, ampak so bili aktivni na ta način, da so delali za narod ali pa se angažirali na področju kulture oziroma na področju literature. En poseben primer tega angažmaja predstavlja Josip Vidmar s tisto svojo znamenito knjigo od 1932 Kulturni problem slovenstva, no danes smo seveda od te loge oziroma tega položaja bistveno oddaljeni. Nekateri bi rekli na srečo, drugi bi rekli žal. Meni je na nek način žal, seveda mi je najbolj žal tega, da Rudija ta hip ni med nami. Časi, ki sem jih preživel z njim skupaj, torej pri urednikovanju, pri različnih literarnih prireditvah in tako naprej, tega časa ni več. Časi so drugačni, literatura je manj cenjena, Šeligo je, kot je že omenil kolega Zorn, rekel, navzoč manj, kot si zasluži. Jaz težko rečem, koliko je v šolah navzoč, ker teh, rekel, ne morem spremljati tega, ker se po šolah dogaja. Vsekakor pa je v resnici Šeligo, rekel, predstavnik nekega bistvenega dogodka v slovenski literarni zgodovini, ki se mu reče z eno besedo, dobro, lahko se reče temu reizem, jaz bi rekel tudi strukturalizem, novi roman in tako naprej. Vsi smo takrat bi zelo nadušeni nad Alenom Rob-Grijejem, Michelom Bitorjem in tako naprej. No, in tudi Rudi je, torej meni vsaj, se spominjam, navdušeno pripovedoval, kako je gledal te filme, kako je bral te knjige in tako naprej. Če bo kakšna priložnost, morda bom še kakšen stavek kasneje dodal, ampak to se mi zdi najpomembnejše, to, kar sem pravkar povedal. Kolega Kos, izvolite. Hvala lepa. Jaz se bom spomnil samo nekaterih trenutkov, ki me povezujejo s Rudijem Šeligom. Te trenutki so seveda bili predvsem literarni. Rudi je začel pisati pravzaprav že v revijo 57, preden so jo ukinili seveda in Pučnika zaprli. Potem sva se srečavala pri Perspektivah. V Perspektivah je sodeloval svojo prozo in pa še z nečim. Tudi kot teoretik, to se mi zdi precej važen podatek in bi bilo treba pravzaprav raziskovati, kaj je bilo v tisti njegovi teoriji literature. No, šlo je pa pravzaprav za tole. Ko sva bila Smoletom prvo leto urednika Perspektiv, je bilo treba odpreti razglede po evropski literaturi, filozofiji in sociologiji in takrat smo verjetno pod mojim uredništvom objavili nek prvi članek pri nas o tako imenovanem novem romanu, o čemer je bilo že govora. To je bil članek nekega Francoza, ki ga je napisal prav za Perspektive, ne vem zakaj in kako, ampak prišel je v Perspektive ta članek, prevedel ga je Vital Klabus in tako dalje in ta članek je že natančno povedal, kaj je z novim romanom kot neko posebno novo konstrukcijo literature, izjemno ne samo po načinu, ampak prodorno, pravzaprav revolucionarno in mislim, da na osnovi tega članka se je že Rudi začel navduševati za to novo smer, ki je bila modernistična in se je polagoma seveda v svojem pisanju približal. To se je zgodilo že na koncu Perspektiv, potem pa seveda konec 60-ih let, ko so išla ta njegova
pravzaprav že kar klasična dela, kot je triptih Agate Schwarzkobler in še kaj drugega. Se pravi, takrat je Rudi na osnovi teh teorij o novem romanu in svojih lastnih teorij, ker jih je objavljal, zasnoval nek nov tip literature, proze, kakršnega pri nas še ni bilo. No, jaz sem se s tem tipom literature ukvarjal v 70-ih letih in mislim, da sem 75. leta objavil neko precej dolgo študijo o teoriji in praksi te proze, predvsem Šeligove. No, in tam sem seveda ugotovil tole, kar me je nekako presenetilo in bi bilo dobro, da se ve. Rudi je res prevzel tehniko, formo in načela novega romana. Ta načela so bila, kako bi rekel, antihumanistična, ker teorija teh francoskih, recimo modernistov, pisev novega romana, pa tudi strukturalistov, je bila ta, da je s človekom konec, da je humanizem pravzaprav mimo, da je treba zgraditi nek nov človeški svet, ki bo temeljil na popolni brezbrižnosti do nekakšnega smisla v svetu, tudi do nekakšne vere v smiselnost sveta, pa tudi v absurdnost sveta, da se je treba zadovoljiti svetom, kakršen pač je. In na tej osnovi je treba pisati literaturo, ki se zadovoljuje zgolj z opisom nečesa zunanjega, zlasti predmetov. Od tod izvira ta posebni slog reizma, kot ga je pri nas označil Taras Krmavnar. To je Rudi vsekakor prevzel, ampak ko sem analiziral ta njegova dela, zlasti triptih Agate Schwarzkobler, je bilo jasno, da je to prevzel na poseben slovenski način, namreč na način, kot Slovenci že od Prešerna naprej prevzimajo razne evropske spodbude, namreč jih prevzamejo seveda, Prešeren romantiko, kasnejši realizem, Cankar je prevzel pač tako imenovano moderno in tako dalje in tako dalje, ampak te evropske spodbude zmeraj ugradijo v nek poseben slovenski okvir, pravzaprav posebno strukturo, socialno, moralno, duhovno, ki je seveda drugačne in s tem obarvajo tisto evropsko pridobitev z nečim slovenskim. To je Rudi tako, kako bi rekel, kompleksno in kompletno napravil, da ga bi lahko imeli v tem smislu za klasika, kot so bili tile slovenski pesniki in pisatelji, ki so iz Evrope gradili slovensko literaturo. On je namreč to tehniko, to filozofijo novega romana prevzel tako, da je izpustil to metafiziko nekakšnega novega človeka, ki je popolnoma brezbrižen do sveta, brez smisla in tako dalje, ki je v bistvu nihilističen. To je pa vgradil neko motiviko, neko tematiko, ki je bila slovenska in v svojem bistvu socialna. Vse smo slišali, da je delal že zarni v Jesenicah, da je poznal dobro proletariat, delavski proletariat, da se je najprej ali sploh najbrž z njim v nekem smislu identificiral in to se kaže tudi v njegovi literaturi, ker ta literatura govori ne o nekih brezbrižnih anonimnih ljudeh, kot jih je opisoval recimo Rob Grier zlasti v svojem romanu Videc, ampak prav o živih ljudeh iz Kranja, iz okolice in tako dalje, o uslužbenkah, delavcih, tudi železarne in tako dalje in tako dalje. Se pravi, da je enostavno potegnil ta novi roman z njegovo tehniko in filozofijo v slovenski svet in mu dal seveda neko konkretno, pravzaprav socialno in konec koncev tudi politično vsebino. Se pravi, v njem se je to združilo in zaradi tega ga lahko imam ali imamo za klasika ne samo te povojne slovenske proze, ampak sploh slovenskega pripovedništva. Ne glede na to, da je to napravil v zelo izbrušenem slogu, ta slog seveda je res, slog reizma, popisujoč predmete, ključavnice, predale in tako dalje, vse, kar obdaja junaka, ampak na način, ki je pa poetičen. Mislim, da je res, ukvarjal se je z glasbo in mislim, da v njegovem slogu, v njegovem jeziku je nekaj glasbenega, kot seveda v marsikaterem našem pisatelju, pri Cankarju, celo Tavčarju in tako dalje, ampak pri Šeligu spet je zelo izrazito in to je seveda tudi estetska kvaliteta njegovega pisanja, čeprav to pisanje ima vendarle predvsem svojo motivno, tematsko,
duhovno plat, ta je zelo močna. Pozneje, ne bi se spuščal v te, kako bi rekel, literarno-zgodovinske razlage, je ta realizem v prozi rahlo opustil in se usmeril v tako imenovani magični realizem, ko je začel pisati novele, zlasti novele, z neko skrivnostno, bolj mitično, magično vsebino, kar je seveda prenašal tudi deloma v svojo dramatiko, zlasti v Čarovnico iz Gornje Davče in tako dalje in tako dalje. Se pravi, to so bistvene stvari in mislim, da ga postavljajo na neko zelo odločilno mesto v razvoju naše literature, zlasti seveda po vojne. No, to se je dogajalo torej tam okoli leta 70, 75, ko sem o tem pisal, kasneje sem o njem še pisal v raznih drugih zvezah, ampak zdaj pa lahko preskočim še na zadnje, kako bi rekel, ne samo duhovno, ampak prav osebno sodelovanje z njim. Namreč to je bilo pa v letu 2000, ko je bil minister za kulturo v Bajukovi vladi. Takrat se je odločil, da je treba le realizirati načrt o nacionalnem kulturnem programu za Slovence in je to delal tistega leta od približno aprila do oktobra, ko je bilo to izdelano, lepo vezano in tako dalje. No, to je delal z neko skupino kulturnih ustvarjalcev ali poznavalcev, med katerimi se jih je naštel v uvodu v ta nacionalni kulturni program. Naštel jih je, mislim, da je med njimi bil Jančar, pa jaz sem bil tam, pa še kdo. Skratka, kar dobra ekipa, ki je delovala izredno intenzivno čez poletje. Mislim, da smo se sestajali celo v neki kmečki gostilni ali pri kmečkem turizmu nad Velikimi Laščami. Bilo je naporno, rahlo že utrudljivo, ampak zelo delavno, predvsem je bil pa seveda delavan sam Rudi Šeliko. Mislim, da se je pri njegovem delu za ta nacionalni kulturni program pokazalo, da je bil filozof, psiholog, pa še sociolog in zlasti tudi statistik, ker je, koliko se spomnim, predaval statistiko v Kranju. Skratka, vsestranski človek, ki je dobro obvladal ta metje in mislim, da s njegovo zaslugo, po njegovi zaslugi je nastal nacionalni kulturni program, ki je vse do danes še zmeraj najboljši. Zlasti, če ga primerjamo s kakšnim kasnejšim, iz leta 2004, ko je bila kulturna ministrica Andreja Richter, je nastal spet nek tak program, seveda značilnim drugačnim naslovom, ne več nacionalni kulturni program, ampak nacionalni program za kulturo, kar so nekateri seveda razlagali, da tole pa ni dobro rečeno, kot da nekdo vsiljuje od zunaj kulturi nek program. In tako je bilo tudi mišljeno, kajti če rečemo nacionalni kulturni program za kulturo, to je nekaj drugega kot nacionalni kulturni program. No in tako je ta program, če ga primerjamo s Šeligovim, res nekako drugačen, v bistvu, kako bi rekel, državen, z raznimi gesli, ki so nenavadna, ne da bi analiziral ta program, kar bi bilo treba, seveda v primerjavi s Šeligovim. Tam se vidijo nekatere tendence, ki so zanimive, recimo, da se strašno velik pomen pripisuje nevladnim organizacijam, v kulturi tako rekoč, čeprav se ne ve, kakšno zvezo imajo nevladne organizacije s kulturo in katere so te nevladne organizacije. No, tu je polno skritih, najbrž političnih in ideoloških problemov. Zanimivo pa je, da ta drugi program Andreja Richter temelji na neki zelo konservativni podobi slovenske kulture. Tam se govori seveda, kako bi rekel, bolj slavistično o njenem razvoju, kar se mi zdi, da je nastalo izpod peresa Matjaža Kmecla in tako dalje, tako dalje. Se pravi, če bi primerjali to, kar to duhovno podlago tega programa ministrice Andreje Richter s tistim, kar je ustvaril Rudi Šeligo s pomočjo drugih, je jasna razlika. To je seveda ne samo čisto politična, ampak tudi duhovna razlika in tu je imel jasno Rudi Šeligo glavno in veliko vlogo. Tako da žal tisti program je padel pač z mize, potem ko je
nastala druga vlada in tako dalje in tako dalje. Verjetno je ta zadnji program, ki je nastal pod Janševo vlado, seveda spet navezujoč na Šeligovega, ta najnovejši pa vemo, kakšen je, ne? Če sem čisto aktualen. To je pa čisto, kako bi rekel, pragmatičen program, ki se je izgubljal v nekih podrobnostih, zoper katere seveda zdaj protestirajo te in oni in tretji, ker niso dobili dovolj denarja za svojo posebno dejavnost. No, to je seveda usoda vseh preveč pragmatičnih načrtov, ki se potem utopijo v neki zmedi vsakdanjih stvari, ne da bi imeli v sebi seveda jasno vizijo, če uporabljam ta izraz, jasen načrt, kaj je s Slovenci in s našo kulturo, ampak to je pač usoda takih vlad ali takih političnih opcij. No, to je vse, kar sem lahko povedal o Šeligu. Če bi se še malce bolj razmislil, mogoče bi lahko še kaj dodal, ampak mislim, da je to dovolj. Hvala lepa. Torej, hvala lepa za besedo. Torej, to, kar so povedali pred mano moji predhodniki, je zdaj težko kaj posebnega dodati, zlasti z vidika literature, saj so vsi trije pravzaprav komparativisti, ne? Po moje, tudi Dimitri se mi zdi, da je. Ne? Torej, kaj o literaturi seveda ne mislim dodati. Povedal bi edin pravzaprav knjigo, ki mi je resnično fascinirala, poleg že omenjene Agate Švarc-Kobler, ki smo takrat brali, ki smo bili še zelo mladi, in te specifike v ključavnicah in vtikanju ključa in tako naprej, ti se fantastično opisan. Recimo, ampak edino, kjero knjigo bi opozoril ali pa tudi predlagal, konc koncev zabrati, se mi zdi, da je zadnja njegova knjiga Peti svežen, ne? Torej, ki je Izgubljeni svežen, pardon, ne? Je pa zadnja, ki pa govori pravzaprav, seveda je tak triptih spet nekakšen, no, mislim, tri osebe, pelje čez zgodovino, ampak poudarek je na 20. stoletju in dejansko odslikava to 20. stoletje, se mi zdi, na usodo človeka v 20. stoletju, se mi zdi, blazno imenitno modernega človeka, revolucionarja, potem pa poseže tudi seveda nazaj v čas Kristusa, da tako rečem, ne, nazaj te primerjave vleče. O usodi človeka in to se mi zdi, da je izjemno kvalitetno pravzaprav povedal in samo to bi predlagal pravzaprav, da se to knjigo seveda ponovno vzame v roko, jo čita in tako, kar je že Aleksander govoril, tudi ta jezikovna briljanca pravzaprav pisatelja je izjemna. Ne. No, sam bi povedal o Rupiju Šeligu pravzaprav, kaj posebnega ne moram dodati, srečeval ali pa srečal sem se velikrat seveda v prostorih Nove revije, recimo z njim sem pravzaprav govoril ene tri dni, preden se je dokončno poslal po telefonu, spomnim, danes Niko Grafenauer bil predviden, sem bil tam in smo se po telefonu pogovarjali in ob tem človeku pride tak flashback, recimo, kaj bi zdaj povedal ob vsem tem, kar je bilo že povedano. Sam bi rekel, da se tam v 90-ih začetka 90-ih let Rudi Šeligo postane tudi predsednik sveta RTV-ja. Jaz sem bil v nadzornem odboru RTV-ja in smo se tudi večkrat srečevala, tudi na samih sejah in zanimiv je bil ta začetek pravzaprav te demokratizacije, demokracije, ki smo jo seveda vsi jemali na en tak razumevajoč način ali pa misleč seveda, da bojo ljudje pripravljeni biti kooperativni, da gre za drug čas, za drugačen način komunikacije, za drugačno vodenje in tako naprej. No, tega nič ni bilo. Ne? Bili smo precej naivni, jaz mislim, da tudi takrat se spomnim tudi v svetu RTV-ja, ki ga je Rudi izvrstno vodil kot organizator, tudi izjemno dober, pa vendar, zdaj, ki se spomnim nazaj, ne, človek rekel, se mi zdi, da smo bili ključno z njim precej naivni, ne,
Torej, mislili smo, da se dejansko da stvari organizirati. Torej, vse, kar se je zgodilo, je to, da ni šlo na slabše, da tako rečem, ne. Ni šlo pa še v tistem času nič na boljše, ne, saj po moje. Se spomnim, takrat sem slišal prvič za Safti, recimo, torej za neko organizacijo tam iz tržaškega okolja, neke politične kriminalce, bi človek rekel, ki so obvladovali dejansko cel prostor in tudi televizijo, pa koprska televizija in vse to se je mešalo. In dejansko se je zelo malo bilo moč premakniti, no, v tistem času. Spominjam se ga tudi torej, pri delu, torej jaz delam, ali pa vključen sem tudi v delo Slovenske matice in veliko stikov imamo, ali pa redne stike s Hrvaško matico, ki imajo tudi tako nacionalno pomembno vlogo, bi šlo rekel, v hrvaškem prostoru. In spomnim se obiska recimo Vlada Gotovca, ki je bil predsednik Slovenske, torej Hrvaške matice in takrat je prišel tudi Rudi in bila je blazno zanimivo je, ne, torej takrat sem opazil, kako se dva dejansko intelektualca, razumnika in umetnika pravzaprav prišlo je do objema besed, bi človek rekel, ne, sploh drugi, sploh nismo bili več pomembni in sedela sta si drug nasproti druge in pravzaprav kakšne eno uro govorila drug z drugim, pravzaprav z eno silno vehemenco, gnevitostjo v tem času, v času, ki smo ga pač živeli v tem novem času. Tako da, spomnim se ga seveda kot blazno radoživega, samozavestnega človeka, polne neke energije in ene moči, da tako rečem, in z enako močjo, to je bilo že povedano, tem sem mislil jaz, s kaj spregovoriti, pa je že profesor Kos, torej pri nacionalnem programu, ne, MPK-ju za kulturo, dejansko, torej, ta nacionalni program za kulturo, ali o njem se je govorilo že od 80-ih let naprej. Zdaj, če sem malo nenavaden, torej, to se je sprožil, to vprašanje se je sprožilo tam v 80-ih letih, se mi zdi morda že prej, se ne spomnim, da Slovenija potrebuje tak nacionalni program. Verjetno je bilo to povezano tudi s situacijo, ki je takrat v 80-ih letih nastajala, s tem srbskim pritiskom, s skupnimi jedri in podobnimi stvarmi. In pravzaprav ta levica, tudi Vidmar, Kmecelj je bil že omenjen, ne, so veliko govorili o nacionalnem programu za kulturo. Men, če sem čisto odkrit, se je zdelal tudi kasneje, pravzaprav pol že, ko sem bil aktivno v politiki, ko smo delali naš nacionalni program, pravzaprav to malo izsiljeno, da ga delamo naprej, ker je to bilo ena pozicija nekih, nek občutek, da je treba neke petletke delati. Nacionalni program se namreč vsakih pet let na novo sprejema in takrat smo ga potrebovali, seveda, recimo v 80-ih letih, vendar do njega ni prišlo. Ne? Zdaj vprašanje, zakaj vsi ti modreci niso bili sposobni speljati. Tudi v 90-ih letih ga ni bil nihče bil sposobni speljati. In potem pod to presijo nacionalni program, potrebujemo nacionalni program, imeli smo svojo državo in rabimo še nacionalni program, dejansko pride Rudi za svojo pravzaprav močjo in v pol leta spravi nacionalni program skupaj. Prej se ga 20 let ni spravil, on ga je v pol leta z skupino seveda sodelavcev, imenitnih človek rekel, vendarle postavi osnovo in ogrodje, kaj sodi v nacionalni program za kulturo, oziroma kaj to je. Ne? Kultura v širšem pomenu besede in seveda pravzaprav znotraj tega človek rekel kot presežno, torej umetnost, kot kako jo posebej definirati ali pa opredeliti pravzaprav kot neko vitalno in pomembno stvar. To je Rudiju uspelo in moram reči, da bi bilo to čisto dovolj, da bi tako tudi ostalo. Ne? Potem bi bilo dovolj, da bi sprejemali pravzaprav, ker imamo državo, nacionalni program kot en fundament, pravzaprav, ki ga je ena intelektualna moč in eno jedro postavilo, bi to ostalo, potem bi bilo dovolj, da bi pravzaprav vsak minister, ko pride, pravzaprav sprejel eno zavezo, en svoj program, pravzaprav, ki dejansko logično ne je v okvirih nacionalne države. A ne? Rudi je to sprejel, torej ali pa naredil ta nacionalni program z željo pravzaprav po utrjevanju nacionalne in kulturne samozavesti, z željo, da se ta nacionalna in kulturna samozavest utrdi pravzaprav in vstopimo dejansko potem v družino evropskih narodov. To se je dejansko pravzaprav tudi zgodilo. Nacionalni program, če sem čisto odkrit ali pa osebno mislim, da ga danes ne bi več potrebovali v taki meri.
Vsak minister bi mogel imeti svoj, tako kot je v Avstriji ali pa v Nemčiji ali pa v drugih državah, se nimajo nacionalnih programov, države, ki so samozavestne in ki itak vedo in so utemeljene. Pravzaprav nismo samo mi na kulturi utemeljeni. Ne? Tudi drugi so, samo da imajo pač drugi pa še drugo zgodovino, pač močnejšo zraven, ne? Zato to ne poudarjajo. In to Rudijevo delo pravzaprav je resnično epohalno, da tako rečem, zavezujoče, ne? In bi bilo dobro, če bi tam tudi ustalo, ne, po mojem mnenju. Vsak naslednji pa to, kar sem rekel, bi sprejel samo en okvirni načrt, kaj in kako bo delal v svojem mandatu. Jasno, v okvirih nacionalnega programa, tako rečem, ali pa nacionalne, torej samostojne, kulturno podkrepljene države. No, meni je bilo veliko čas tudi, ne, da končam na kratko pravzaprav s tem, da sem dve leti po njegovi smrti, vendarle lahko odkril tudi njegov doprsni kip v kranjskem gledališču. Mislim pa, da je njegovo tako literarno delo, logično to drugi veliko več vejo, obvezujoče pravzaprav za vsakega človeka, da vsaj eno delo njegovo vendarle bi poznal in dejansko se prepričal njegovi literarni pravzaprav moči in vrednosti. Na kulturnem, političnem področju pa mislim, da je ta nacionalni program, ki ga je on postavil v vodu, pravzaprav ostal zavezujoč za vse ostale. Hvala lepa. Hvala lepa. Mogoče bi samo še dodal dve zadevi glede na auditorij. No, nacionalni program za kulturo se je potem razbohotil do popolnega nesmisla in je bil načrt, podrobni načrt, kaj ne ministrstvo za kulturo sploh dela. To se pravi, da so nekaj mesecev pisali, nekaj mesecev v štiriletnem mandatu, vsake še znova, nekaj mesecev vsi uradniki pisali nacionalni program za kulturo oziroma pisali tisto, kar bodo delali. To se je popolnoma izrodilo, ker nacionalni program sam je pač namenjen bil nečem drugemu, kar so moji kolegi že govorili. In v tem času, ko smo imeli mi vlado, sem jaz pod še enkrat pomladil ta nacionalni kulturni program s tem, da sem ga spet nekako postavil na osnove. Se pravi, da tisto razmejitev, kaj ne bi kultura zdaj v državi, ne v naciji oziroma ne v narodu, ki še ni nacija in ne v narodu, ki nima svoje države, ampak v državi, kaj naj bi kultura zares pomenila, kakšne naj bi bile generalne smeri in tak nacionalni program bi moral biti kratek, blizu resoluciji. Kolega profesor mi je tukaj pomagal z uvodom, tudi Janko Kos, tako da smo nekako spustili to nazaj, se sam ne vem več, ali je bil sprejet ali ne. Skratka, uradniki so bili seveda zelo zadovoljni, ker ni bilo treba delati, ostale stranke pa ne, ne, ker bi rada vsaka občina imela noter napisan že v nacionalnem kulturnem programu, kaj je treba narediti, potem pa tega itak ne bi mogli narediti in potem bi seveda nastalo zelo zanimivo stanje. Ali je tisto, kar je v nacionalnem kulturnem programu potrebno izvesti in če se ne izvede, kaj iz tega sledi za vlado, za ministra, za proračun in tako naprej. Kratka, šlo je pa v podrobnosti. Popolna novija. Tudi je bil ta zadnji nacionalni kulturni program, da je bil tako, 800 strani. Se znamo. Osnutek. Tako. To je ena stvar, ki sem hotel, da je druga je pa, kdo se je nastopal takrat v teh letih pisatelji za demokracijo, morda kaj zanimivega. Za Rupla smo že slišali, ampak na primer namreč te večeri so bile lahko tudi tematski. Prišli so Hrvatje in prišli so Srbi z zelo močno delegacijo. In zelo pomembno je bilo, da je takrat prišel Josip Vidmar. Josip Vidmar je redko stopil med, kako bi rekel, živahno mladež, ki se je ukvarjala z literaturo, pa tudi živahno srednjo generacijo, ker je bil pač stolp
Bil je seveda stolp, ki je nekaj v sami hierarhiji pomenil, hkrati pa tudi svojimi neomajnimi estetskimi, recimo temu estetskimi ali pa drugačnimi pravili, kaj naj bi literatura predvsem pomenila in kakšna naj bi bila, da bi to lahko pomenila. Tako da je bil njegov sestop nenavaden in glede na to, da se je OF zgodil v njegovi vili, takrat Osvobodilna fronta je prišel in povedal, da vidi, da so Slovenci na teh večerih, ki jih je spremljal, bolj enotni kot leta 1941 v času UEFA. To je pa takrat pomenilo nekaj zelo velikega, kajti na vse zadnje bi Josip Widmar s tem UEFom svojim legenda. Še danes je. Tako da te stvari so nenavadne, drugače pa so tukaj imena, težko jih zdaj poiščem, za katera bi planili vsi iz stolov, ker so naši smrtni sovražniki že dolgo časa, ne da bi bilo sovraštvo iz te strani, ampak obratno. Takrat pa je bila ta čudna enotnost na začetku, ko se je bilo treba ločevati od seveda armijskih pritiskov in od tega armijskega socializma, to je bil socializem armade seveda, je bila tu enotnost, ki si je danes ne moramo predstavljati in med nami povedana tudi ni potrebna. Ne. Dej, da bi bila enotnost vrhovno, enotnost pa sloga v to vrhovno načelo politike, potem jo politike ni treba. Ne. Ampak vendarle, v teh časih so pa skupaj stopali na teh pisateljskih večerih ljudje, ki se danes ne pogledajo več in se nikoli ne bodo. To je zanimivo, vse te stvari je Rudi znal peljati in to je imelo poseben pomen. Krati, da ne pozabim, imeli smo včasih pri stranki SDS, ki se je imenovala včasih še SDSS, tudi že takrat, kulturni forum. Ta kulturni forum je imel cel kup znanih ljudi, ki se pač ukvarjajo s kulturo ali so pišoči. Sodelovali tudi Rudi Šeligo. Jaz sem nekaj časa vodil, Rudi je bil zraven. In moram reči, da smo odpirali teme, ki jih takrat še niso odpirali. Naprimer, kultura in vera. Ta prvič, da je to bilo odprto zares kot neka tribuna in da, je bil, da so bili prvaki, seveda škofje in vse to povabljeni. To je bilo namreč do takrat še neuporabljeno. In cela vrsta drugih stvari, ki so se potem oprijeli, tako da je, mislim, da Pršak hitro naredil še en svoj kulturni forum, pa še ne par drugih, ampak ta je bil tako uspešen in tako poslušan, da smo napolnili vsaj na dvakrat Galusovo dvorano dobesedno do vrha. Z vprašanji kulture in literature in vsega ostalega. Tako da tu je ogromno pozabljenega, ki se je dogajalo kar naprej. In se je dogajalo v povezavi s kulturo in v povezavi s politiko, morda še na tak način, kakor je začel govoriti kolega Dimitrij Rupel in je o tem tudi napisal knjigo, če se spomnim, prav v kulturi pri Slovencih. Skratka, ta nadomestek politike s kulturo, ki ga je že Levstik povedal, ne, da narod, ki nima nobene politike, ima pa namest tega saj kultura, saj parafrazi zdaj le povedano, ta nadomestek se je še kar naprej dogajal takrat in te stvari so bile drugačne. Danes je to drugačno, vsakršna obuditev zdaj, kakor se na videz dogaja, je popolnoma drugačna. Je izredno, je samo diktat politike preko, na primer, kulturnih institucij ali pa kakšne kulturne institucije. To je direktni diktat politike. To, kar pa smo mi govorili takrat, je bila posebna simbioza kulture, ki je govorila o civilizaciji, predvsem takšni politični civilizaciji, če smem te dve stvari uporabljati skupaj, ta pa izraza, ki seveda je potrebna po tistem, da smo bili toliko časa v monolitnem
sistemu socializma in diktature. To so pozabljene stvari, v katerih bo mogoče potrebno daj pisati, kajti točno tisto, kar zdaj dela društvo pisateljev, se mi zdi temu nasprotno. Če bi moji kolegi še kaj dodali, sicer pa... Če imam to še kakšno vprašanje, mogoče. Če imam to kakšno vprašanje. Hvala. In bo kdo zastavil kakšno vprašanje, lahko dopolnim z majhno anekdoto o Rudiju. Namreč pri perspektivah seveda me je najbolj zanimalo tudi njegovo politično stališče in vprašanje je, če je bil takrat že politično profiliran. Šele prišel je med nas, verjetno se je šele seznanjal z nekaterimi stališči, zlasti Tarasa Krmavnarja, Velika Rusa, verjetno tudi Pučnika, ki je bil sicer prve mesece še v zaporu, no potem je prišel iz zapora. In zdaj se spomnim, kaj se je dogajalo januarja 1964, ko se je že pripravljala ukinitev perspektiv in seveda tudi aretacija Pučnika. Takrat seveda je bil Rudi v uredniškem odboru, glavna urednika sta bila pa takrat Taras Krmavnar in seveda Dane Zajc. In ta uredniški odbor je Stane Kavčič 6. januarja povabil k sebi, da bi razpravljali zdaj o perspektivah. Šlo je pač za to, da bi se odpovedali Pučniku in s tem ohranili perspektive. To je bil glavni problem. No, zanimivo je to, da nekateri iz uredniškega odbora enostavno niso hoteli priti na ta sestanek. Zlasti je bilo značilno, da se ni nikakor hotel pogovarjati s Kavčičem Dane Zajc. Dane Zajc je bil izjemno politično oster in je pravzaprav preziral to oblast in ničesar ni pričakoval od nje, oziroma je nekako zanikal možnost kakršnekoli zveze s to oblastjo, če je ta oblast nastopala seveda do nas z nekimi zahtevami in pogoji. No, tako Daneta Zajca ni bilo in še kakšnega pesnika ali pač pripovednika, tudi Lojze Kovačič, jasno, niti malo ni hotel priti zraven. Prišli smo torej v glavnem publicisti in kolikor sem zdaj pogledal te zapiske, saj to je objavljeno bilo v perspektivah, v zapisnik tega sestanka je Šeligo bil z nami. Čeprav, ko sem pregledal, ali je kaj sploh povedal, sem pa videl, da se sploh ni oglasil. Se pravi, prišel je zraven, ampak vendarle s tako distanco, da se mu niti malo ni ljubilo posegati v to razpravljanje, ki je pa v glavnem potekalo med Kavčičem in Čačinovičem, ki je bil njegov pribočnik, in seveda Velkom Rusom in Tarasom Krmavnarjem. Ti so imeli glavno besedo, jaz sem se oglasil samo tudi enkrat, tako rekoč, bolj v zagovor, da bi malce opravičil Pučnikove članke. No, enkrat se je oglasil tudi Vital Klabus, Šeligo je pa molčal. Se pravi, da je imel že takrat, da vse te mašinerije absolutno zadržek nekakšno distanco in je to ohranjal tudi kasneje, kolikor vem, kaj ne. Res pa je, da nisem seznanjen s tem, kako je bilo pri gledaliških skupinah, kjer je sodeloval, pri Odru 57 seveda ni sodeloval, ker je, ga je bilo takrat že konec. Njegova dramatika je pa nastala seveda šele 10 let pozneje. Hvala mi pa. Jaz si bom voljno glasil. Mene zanima vaš pogled, vizija tega, kaj je Rudijeva dediščina. Kaj je tisto, recimo, ki bo preživelo, ne mislim zdaj 5 let, 10, ne, recimo kot je od Cankarja, ne, ne, je, ne vem, vsi poznamo, ne vem, hlapec Jernej, ki je danes aktualen. Kaj je tisto, ki je on videl naprej, ki je videl preko? Ali je to njegovo delo, ali je... Vsekakor literatura. Literatura, ne. Ja, kar se pa tiče politike, seveda, da ne boste zdaj iz tega razumeli, kakor da je to že preteklost. Nasprotno, ničesar se ni spremenilo. Vse, kar se je dogajalo takrat, je aktualno danes še bolj, oziroma je danes še bolj drastično. Tako da, glede tega, ne moramo govoriti o dediščini, pač kot sedanjosti, dobesedno.